Danes v temi dneva. Poslanec Mahnič uspe v tožbo proti Urški Klakočar Zupančič, zahteva njen odstop. Stranka Levica od vlade želi podporo Palestini in sankcije za Izrael. Lepo pozdravljeni. Poslanec Žan Mahnič je pozval Urško Klakočar Zupančič po izgubljeni sodbi na Kranjskem sodišču naj odstopi. Predsednica državnega zbora je namreč v tem postopku vplivala na delo policije, da je ta spremenila prvotno odločitev in poslanca oglobila. Še pred tem pa je Mahnič izpostavil, da je predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič 22. maja na 10. redni seji izjavila pred poslanci: "Ne dvomite, prosim, v moje pravno znanje." Naš gost je poslanec Žan Mahnič. Hvala za obisk v studiju, gospod Mahnič. Hvala za povabilo in lep pozdrav vašim gledalkam in gledalcem. Glejte, najprej čestitam za to dobljeno tožbo in to proti pravnici, pravzaprav sodnici. Kako se počutite? Ali ste vedeli, da bo takšen rezultat? Glede na to, v kakšnem stanju je slovensko pravosodje, sem bolj računal, da ne bom uspel, tako da je bilo prijetno presenečenje, vendar ena lastovka še ne prinese. Pomladi stanje v slovenskem pravosodju je vseeno katastrofalno. Toliko bolj pa sem bil začuden nad to sodbo, kajti šel sem proti bivši sodnici. Ne? Jaz bi pričakoval, da če bivša sodnica pozna pravo, ne? In bivša sodnica je tista, ki je naredila državni pravosodni izpit in bi morala tudi v nulo pravo poznati, da potem imaš verjetno bolj malo možnosti, da boš uspel. Tukaj pa smo pač videli, da je dobesedno sodnica, ki je v tem primeru na sodišču v Kranju sodila, dobesedno raztrgala vse tisto, kar je Urška Klakočar Zupančič v prijavi napisala, in raztrgala je v bistvu tudi njeno pravno znanje. Kaj pa je napisala, da jo je namreč ta žalitev močno prizadela ali kaj podobnega? Ja, lejte, v bistvu gre za to, ne, in glavno je tisto, ne, iz česar lahko je danes izhajamo. Letos, 22. maja, na 10. redni seji državnega zbora, je Urška Klakočar Zupančič rekla mojemu poslanskemu kolegu Andreju Hoiviku: "Ne dvomite, prosim, gospod Hoivik, v mojo pravno znanje." Ne? Uh-huh. In zdaj, ta sodba je dokaz, da ne samo lahko, temveč celo moramo in smo dolžni dvomiti v njeno pravno znanje, ki je tukaj v tem primeru absolutno pogorelo, in verjamem, da je takih primerov, ko je gospa sodila in tudi ko sedaj tolmači poslovnik državnega zbora, še mnogo. Kajti tako kot ona tolmači poslovnik državnega zbora, ga ni še nobeden od njenih predhodnikov, in vidimo tudi na tem primeru, da ga velikokrat verjetno tudi napačno tolmači. Zdaj, lansko leto, okrog 24. junija, mislim, da je bilo točno 24. junija, je ona imela intervju v časopisu Dnevnik, kjer je med drugim rekla: "Jaz nisem le en predal, jaz sem več predalov." In jaz sem na Twitterju, sedanjem omrežju X, videl pod profilom Mladina ta citat in sem samo retvital in napisal: "Od kdaj še se shizofreniji reče predal?" Zdaj, jaz tega nisem napisal z namenom, da bi jo žalil ali karkoli, pač pa da opozorim, da se gospa v javnosti čudno obnaša, da daje čudne izjave. V bistvu je šlo za neko ironijo in pa satiro. Ne glede na to, me je predsednica parlamenta prijavila policiji, in tukaj pridemo do prve res sporne zadeve. Ne? Policija je najprej sprejela odločitev, da to dejanje ni prekršek. Spravi, je zadevo zavrgla. V tem pa paste, je Urška Klakočar Zupančič policiji posredovala dopis. Dokument, 28 strani dolg, v katerem policiji očita, da dela ni opravila strokovno, da naj se uvede nadzor nad delom policije, da naj se primer ponovno preuči, da obvestilo prekrškovnega organa ne dosega minimalnih standardov, ki se pričakujejo, da uradna oseba ne pozna materije in okvirov ustavno varovanih temeljnih pravic in svoboščin, da policija ne razlikuje med družabnim in družbenim omrežjem, niti ne med političnim govorom ter govorom politika, karkoli to že je, kako si ona to predstavlja, da iz obrazložitve izhaja splošna in subjektivna ocena uradne osebe in tako naprej. Zdaj si pa vi predstavljate,
ona to pošlje policiji, to je dobesedno grožnja, in policija potem spremeni odločitev. Policist Iztok Sagmajster iz policijske uprave Ljubljana se je potem odločil, zdaj ne vem, mu je bilo obljubljeno kakšno napredovanje ali je pa samo želel politično usreči svobodnjakinji Urški Klakočar Zupančič in mi je poslal odločbo in pa plačilni nalog dobrih 250 evrov. Jaz sem se na to pritožil, druga odločitev je bila enaka in potem sem na sodišču zahteval sodno varstvo, najprej je bilo dodeljeno sodišču v Ljubljani, kasneje so mi sporočili, da to sodišče ne more soditi, ker ne bi bilo objektivno, ker je bila gospa prej sodnica na tem sodišču, potem je prišlo v Kranj, no v Kranju pa je sodnica glede na dodatne dokaze, ki sem jih tudi poslal, sodnici pa sem poslal dokaze obnašanja Urške Klakočar Zupančič v javnosti, ne samo v Sloveniji, celo iz Afrike smo imeli te dokaze, sej veste, one izjave glede gorile in vsega, mahanje tukaj je na histerično mahanje, na preprogi histerični smehi izjave v državnem zboru in tudi drugje. In ko je sodnica te dokaze dobila, je odločila brez obravnave, brez razprave na sodišču, da se meni ugodi in da se postopek ustavi. Pa si lahko predsednica državnega zbora privošči, da napiše policiji 28 ali koliko ste rekli dolgo pismo zaradi osebne stvari pravzaprav in ali ni to tudi zrelo? V času vlade Roberta Goloba si očitno predsednica parlamenta to lahko privošči. Ne? Gre za eklatanten poseg na področje, za katerega gospa ni zadolžena, gre za politični pritisk na policijo, ker je dobesedno grozila policiji, ker niste ugodili mojim zahtevom, zahtevam nadzor, zahtevam, da nekdo odgovarja, niste kompetentni, ne ločite med osnovni pojmi in tako naprej. Skratka, napadla je policijo in policija je potem ugodila njej v prid, tako da zdaj pa resnično upam, da dejansko bo uveden nek nadzor, kako se je politično vplivalo na policijo, da je potem prišlo do takšne politične odločitve. Zdaj, da mogoče, da bo gledalcem in nam vsem malo bolj jasno, zakaj tukaj gre, oziroma kako je sodnica iz Kranja to presojala in v bistvu dobesedno raztrgala pravno znanje in pa tudi vse argumente, ki jih je Urška Klakočar Zupančič podala, bi, če dovolite, prebral kar direktno prosim, ja, iz sodbe nekaj stvari. Ne? Storilec se v svoji zahtevi za sodno varstvo, ne, storilec sem jaz, sklicuje na pravico do svobode izražanja, pri čemer poudarja, da je bila njegova izjava mišljena kot komentar na delo oškodovanke kot poslanke. Namen njegove izjave ni bil, da oškodovanko razžali ali napade njeno osebnost. Šlo je le za odziv na javni nastop oškodovanke in na njeno politično udejstvovanje. Izjavo je objavil s provokativnim namenom, uporabil je satirično prispodobo in ni imel namena oškodovanki postavljati medicinske diagnoze. In potem tukaj sodnica piše, da je gospa bila izvoljena za predsednico državnega zbora, da je bila preaktivna v stranki Gibanje svobode in da je javna osebnost izpostavljena politična funkcionarka, zaradi česar vsa vprašanja povezana z njenim delovanjem nedvomno zadevajo interes javnosti. Zdaj, kot javna osebnost mora zato v skladu s sodno prakso oškodovanka izraziti višjo stopnjo strpnosti ter zato prenašati tudi oznake, pri katerih gre za izrazito negativne vrednostne sodbe. Ona je potem govori, da policija ne loči med političnim govorom in govorom politika, nekaj tako. Ne? Tukaj je sodnica jasno napisala. Sodišče je upoštevalo tudi okoliščino, da je storilec sporno izjavo oškodovanki podal v času, ko je bil tudi sam poslanec. Izjave sicer ni podal v okviru parlamentarne razprave, temveč na svojem profilu Twitter. Pri čemer pa je storilec javnosti poznan predvsem kot poslanec in sodišče ne dvomi, da je pri sporni objavi v očeh javnosti storilec še vedno nastopal kot eden od nosilcev oblasti. In potem, kar je tudi zanimivo, ne? Sodnica je šla brat potem komentarje pod tem tweetom. Ne? Iz komentarjem, ki so jih objavili sledilci storilca, namreč izhaja, da sledilci objave storilca niso razumeli kot napad na oškodovankino osebnost, niso je povezali z njenim zdravstvenim stanjem, sam saj se zavedajo, da storilec ni zdravnik in zaradi tega ne more postaviti pravilne diagnoze.
V konkretnem primeru torej ni šlo za komentar na konkretno delo oškodovanke, niti za komentar glede njenega zdravstvenega stanja, temveč zgolj za kritiko načina nastopanja oškodovanke javnosti. In potem tukaj sodnica zopet zelo direktno zavrže argumente Urške Klakočar Zupančič in izporoči, da si je dobesedno to zmislila. Ne? Poglejte. Tako so napisano objavo storilca razumeli tudi bralci Twitterja oziroma javnost, kar pa je v nasprotju s tistim, kar je oškodovanka napisala v dopolnitvi prijave prekrškovnemu organu. In sicer, da so si takšno mnenje na podlagi prebranega tvita storilca o oškodovanki lahko ustvarili tako njena družina, kot njeni bližnji, kot tudi ljudje, ki osebnostno sploh ne poznajo, zaradi česar je bila deležna tudi čudnih pogledov in pikrih komentarjev. Zdaj pa, kaj sodnica reče? Sodišče pri tem ne verjame, da bi si takšno mnenje ustvarili njena družina in njeni bližnji, saj jo ravno te osebe po mnenju sodišča zelo dobro poznajo in sodišče tudi ne dvomi, da bi prav te osebe vedele, če bi oškodovanka dejansko trpela za kakšno hudo duševno boleznjo. Zdaj, če je pa kdo v to podvomu, ne, pa jo je res vprašal, to ni moja stvar. In kar je tudi pomembno, ne, spet je nekaj izmislila Urška Klakočar Zupančič. Nadalje sodišče ugotavlja, da oškodovanka v svoji prijavi tudi ni konkretizirala, kakšni so bili te komentarji oziroma čudni pogledi ljudi, niti ni pojasnila, zakaj meni, da so bili ti komentarji in čudni pogledi prav posledica sporne objave storilca in ne more biti le odziv na njeno splošno prepoznavnost kot predsednice državnega zbora, pa ste zdaj to, oziroma odziv na njeno dotedanje pojavljanje v javnosti. Spravi, jaz tukaj razberem, da tudi sodnica nekako glede na dokaze, ki sem jih poslal, ali pa če gospa morda spremlja politiko oziroma novice, vidi, da se Urška Klakočar Zupančič dejansko v javnosti tudi čudno obnaša. Potem sodnica tudi tukaj dobro razloži nekaj glede Twitterja, ne, kjer je pač napisala, po merjenju Valiko na 2019 je Twitter v Sloveniji uporabljalo 208 tisoč 500 ljudi, da to niso vsi Slovenci, da v bistvu jaz nimam toliko sledilcev in da si niso mogli vsi potem na podlagi tega ustvariti mnenja. Tako in pa mogoče tisto, kar je pa v bistvu najbolj pomembno, ne? Storilčeva objava je po mnenju sodišča nedvomno presegla mejo spoštljive in dostojne komunikacije in sodišče tudi ne dvomi, da je oškodovanko vznemirila in osebnostno prizadela. Vendar pa pravica do svobode izražanja zajema tudi izjave, ki žalijo, šokirajo, vznemirijo in provocirajo. Pri čemer pa je potrebno upoštevati, da je meja sprejemljive kritike pri osebah, ki opravljajo javne funkcije, precej višja. Se pravi, pomeni tako za tistega, ki kritiko da, kot tudi za tistega, na katerega je kritika letela. Seveda. Tudi jaz dobivam žaljive komentarje. Sem stalno izpostavljeni. Pač to je žal del slovenske folklore, to je del politike. Ne? In jaz ne grem prijavljati. Gotovo vas je že kdo užalil. Ne? A ste pomislili, da bi šli na sodišče? Ne, zakaj bi, ker prvič ravno zaradi tega vem, da tam ne bi dobil. In bi si samo delal nepotrebne stroške. Sodnica pa zaključi, ne, to je pa najbolj pomembno. Glede na vse navedeno, zaradi vsebine storilčeve izjave, načina izražanja storilca, zaradi oblike, v kateri je bila izjava objavljena, ter družbenega položaja tako oškodovanke kot tudi storilca, sodišče v tem konfliktu med svobodo izražanja storilca in osebnostno pravico oškodovanke daje prednost svobodi izražanja. Tako da je v bistvu sodišče s to odločitvijo, kjer je dalo prav meni, ne pa Urški Klakočar Zupančič, zaščitilo svobodo govora, zaščitilo je parlamentarno demokracijo, sodišče pa je hkrati reklo jasen ne oblastniški aroganci, katero posebla Urška Klakočar Zupančič in pa tudi jasen ne preuzetnem razglašanju bivše sodnice Urške Klakočar Zupančič za poznavalko prava. Kaj boste zdaj storili, glede na to, da je predsednica državnega zbora najprej želela vplivati na policijo, potem si izmišljevala stvari v svoji prijavi in tako naprej. Kaj boste storili? Zdaj, glede na to, da gre za gospo, ki je naredila državni pravosodni izpit, za gospo, ki je bila bivša sodnica, za gospo, ki je trenutno predsednica državnega zbora in v parlamentu govori, da pozna pravo, da je poznavalka prava
In ne nazadnje sedaj, glede na to sodbo sodišča, pričakujem, da bo Urška Klakočar Zupančič odstopila z mesta predsednice državnega zbora, tudi pozivam jo k temu odstopu, saj edino na ta način lahko nekako zavaruje ugled in pa tudi neko dostojnost funkcije predsednika državnega zbora in pa samega državnega zbora, kajti Urška Klakočar Zupančič z ustrajanjem na tej funkciji ruši kredibilnost državnega zbora in pa tudi zaupanje javnosti v to. Kar se pa tiče samih pritiskov na policijo, pa zagotovo bo še znotraj poslanske skupine potekala debata, kako bi se na to odzvali. Verjamem pa, da bo kolega Lamut, ki vodi preiskovalno komisijo glede ugotavljanja političnih pritiskov na policijo, tudi to uvrstil na dnevni red komisije in jo nenazadnje tudi povabil na zaslišanje in da se tam ugotovi, ali je izvajala politični pritisk na policijo. Glede na to, kar imamo črno na belem, po mojem mnenju ga zagotovo je. Ni dvoma, ne? Skoraj. Ja, sej pač. Ja. Hvala lepo za ta pogovor. Hvala za povabilo. Na včerajšnjem shodu v podporo palestincem smo lahko videli palestinca obtoženega posilstva in nekdanjega partnerja predstavnice Gibanja Svoboda ter politike skrajne levice. Palestinci so med drugim v angleščini glasno skandirali antisemitska gesla o izbrisu Izraela, ko so prišli do Prešernovega spomenika, pa so kričali Allah Akbar. Medtem ko v tujini takšne protestnike aretirajo, pa jih pri nas podpira vlada. Naš gost je poslanec Franc Breznik. Gospod Breznik, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Glejte, na predsednika vlade ste naslovili poslansko vprašanje v zvezi z pismom poslanca Vatovca v imenu skupine, v imenu stranke Levica in sicer Fajonovi predlaga naj vlada prepove izraelsko blago, ki prihaja iz okupiranih palestinskih ozemelj, naj aktivno pristopi k kampanji za obsodbo Izraela, prične s postopki za priznanje Palestine. Zdaj, mislim, smo Slovenci res edini na Zahodu, ki nekako čutimo s Palestinci in nas to prizadene, ker drugače si nekako ne moram razlagati, zakaj ravno Slovenci imamo tukaj ta problem. Ne? Na Zahodu ni problema, vsi vedo, da je Hamas teroristična organizacija in da so oni napadalci Izraela. Kaj vam je odgovoril predsednik vlade in kako si vi razlagate ta pojav? Ja, to je bilo moje poslansko ustno poslansko vprašanje na redni seji ta teden, ki je bila relativno kratka. Torej, tisto, kar mene zanima je, zdaj prva zadeva je, Vatovec je torej vodja poslanske skupine Levica, ki je koalicijska stranka. Torej so v koaliciji, so v vladi. Vlada je kolektivni organ in v vladi kot kolektivnem organu je tudi proces odločanja. Naslednja stvar, ki pri tem je, da je vse predsednik vlade in ministrica za zunanje zadeve, gospa Fajonova, v Bruslo se strinjala in dala skupno izjavo, kot jo daje vsi evropski politiki v tem času. Prva zadeva je popolna podpora Izraelu. Izrael je bil pod velikim terorističnim napadom, lahko bi rekel, najhujše vrste. Ne? Imamo tudi terorizem mednarodni se deli na več sklopov. To, kar smo videli mi en dan po 50. obletnici Jonkipirske vojne, torej na Jonkipur, na izraelski praznik, je lahko rekel somrak civilizacije, poboji mladih ljudi, nedolžnih skupin, ranljivih skupin, uničenje ali pa tudi, lahko bi rekel, ubijanje dojenčkov, ubijanje otrok, zapiranje, potem, lahko bi rekel, vlečenje mrtvih trupl po ulicah, cestah, sekanje glav, posilstvo pred domačimi mladih deklet in tako naprej. Tu gre za, lahko bi rekel, tiste elemente terorizma, ki smo ga zasledili pri konstituiranju tiste, lahko bi rekel, muslimanske ISIS države ali kakorkoli in gre za najhujši sistem, torej zastraševanja, kazanja v javnosti. To so tipični elementi posebno, lahko bi rekel, najhujšega terorizma. In tu
Tukaj ne gre za klasični vojaški spopad, gre za hudo teroristično dejanje in odziv potem stranke Levica, kar je vaše vprašanje, in kasneje tudi nevladnih organizacij, ne, kaže, da Slovenija z to delom te zunanje politike, ta tranzicijska levica, lahko bi rekel, nadaljuje to, kar je Jugoslavija delala približno 50-60 let. Kar se je dogajalo? Jaz kot otrok, mogoče vi kot otrok, pa še starejša generacija se spomni, vsakega TV dnevnika, na katerem je bila prva novica Jasef Arafat. Ne? Naredili so neko teroristično dejanje, ne? Kasneje so dobili neki povratek iz Izraela in vedno smo mi simpatizirali z takozvanimi revolucionarnimi junaki, ki so še posebej, morate se zvedati, tudi zgodovinsko, Izrael potem, ko je organizacija Združenih narodov novembra 47, Izrael razdelila, torej naredili so posebno razdelilni načrt, 54% za Izrael, 46% za Palestino. Na podlagi tega je Izrael seveda 14. maja 48 razglasil torej svojo neodvisnost in samostojnost in že drugi dan seveda napad sosednjih arabskih držav in vse od leta 48 potekajo vojne. Tista najhujše, morda šestdnevna vojna, 67, spomnimo se 73. Jonkipurska vojna, kateri je bilo zdaj ravno ta dan 50 let in kasnejše potem. Zdaj, rdeča nit vsega je, da Izrael je v vseh teh klasičnih vojaških spopadi zmagal. Razna palestinsko osvobodilna gibanja, kot je recimo je vodo Arafat v 70-ih letih, so pa kasneje in tudi sosedne arabske, nekatere sosedne arabske države začele z mednarodnim terorizmom. Kot odgovor na vse svoje poraze. Zdaj, če je mednarodni terorizem nov fakt v mednarodnih odnosih, da na podlagi mednarodnega terorizma ti lahko iščeš neke politične cilje, potem smo prišli na rob preživetja v vrednostnem sistemu tako zahodne civilizacije kot tega sveta. Kaj pa vam je odgovoril predsednik vlade na to vaše vprašanje? Glejte, vprašanje je bilo koncipirano v smislu, da ga ne obtožujem, ker je bila njegova izjava korektna v Bruslju. Torej, ali ti eno politiko pelješ v Bruslju, ker se slika predvsem, rad se slika predvsem z našimi kolegi z EPP-a, z Evropske ljudske stranke, ki desetletja v bistvu vodijo Evropsko unijo. Ne nazadnje, gledajte, v vseh dokumentih Evropske unije, ne? Če boste gledali Bolonsko ali pa torej vse velike pogodbe Evropske unije, njih zasledite v vseh preambulah nekaj besedil, ki so identična. Ta identična besedila govorijo o naši kulturni identiteti, naši verski identiteti, ki stoji in sloni na krščanskem in judovskem izročilu. In to so osnovne, lahko bi rekel, karakteristike Evropske unije, osnovna potni list Evropske unije, s česa je nastala, z katerega vrednostnega koncepta. Ne? Robert Golob seveda pa eno dela v Bruslju, drugo doma pa simpatizira, ne samo stranko Levica. Nevladne organizacije, če boste videli, niso podali še niti Roberta Goloba, ampak je to ključni instrument stranke Levica. V bistvu, politični program stranke Levica, ki ga Robert Golob izvaja v notranji politiki, se sovpada z nevladnimi organizacijami, ki so Roberta Goloba lahko bi rekel, instrumentalno spravile in pomagale kot orodje za dosego te oblasti, kot neodvisna civilna družba. In ta dvoličnost nastopanja v Bruslju in doma kaže na to, da je moje vprašanje prvič, ali se ograjuje od stranke Levica, kakšen je njegov pogled na to izjavo, ki je dal kolega Vrtovec in seveda tudi nevladne organizacije. Lahko bi povedal to, kar bi mislil, kar po moje tudi globoko v sebi verjame, ampak v bistvu je začel z napadom na mene, da krojim politiko na račun žrtev. Ne? Zakaj je tudi to vprašanje na mesto? Slovenija s 1.1.2024 začne mandat kot nestalna članica varnostnega sveta. Ja. Velik politični projekt, ki ga je začela tretja Janševa vlada, dr. Logar kot zunani minister in tudi sedaj, ko smo bili v opoziciji, tudi sam kot predsednik odbora za evropske zadeve, smo sprejemali številne delegacije, lobirali za to našo nestalni sedež in nam je skupaj uspelo. Ne? Skupaj nam je uspelo in mnenje dr. Goloba, predvsem pa njegove zunanje politike ali pa minister zunanje zadeve bo nekaj štelo s 1.1. Stopili smo tudi v velike, lahko bi rekel, velike čevlje mednarodne politike in tukaj Slovenija ni zanemerljiv glas. Zato je to mnenje pomembno, ki ga on daje. Torej napad
na mene kot poslanca, je bil edini odgovor, ki ga je Robert Golob spravil na tej seji. Glejte, ko govorite o teh nevladnih, bomo rekli vladnih organizacij, ne, oni tudi spodbujajo k priznanju Palestine. Za pravice palestincev se je podpisalo ne vem koliko teh organizacij, ampak tudi recimo Društvo Ovca, kaj ima s tem, ampak Ambasada Rok, Mladi za podnebno pravičnost, Glas ljudstva, Arabski klub, Inštitut za afriške študije in tako naprej. Kako to komentirate? Ta nebroj vladnih organizacij. Poglejte, če bi vladne organizacije v tistem pozitivnem smislu, ja, kot so jih imamo številne v Sloveniji, ki so, jaz vedno pravim, dodatna vrednost slovenski družbi, krepijo slovensko družbo, tudi ne nazadnje slovensko demokracijo, pri teh je ena rdeča nit. Vsaka nevladna organizacija od teh se spušča na vsa področja. Kljub temu, da imajo, niti ne poznam skoraj od teh nobenega, ki je bil kompetentni posameznik, kjer bi nastopal. Ali gre za energetiko, ali gre za okoljske teme, gospodarske teme, ali gre sedaj v tem primeru tudi za zunanjo politiko, torej tam jaz ne vidim niti članov, niti ljudi, ampak kreirajo pa samo nekaj. Peljajo politiko nekdanje Jugoslavije, nekdanje neuvrščenih, Jasera Arafata, velikega prijateljstva Josipa Broza Tita, ki je številna teroristična dejanja. Spomnimo se, starejši vaši gledalci se spomnijo celo napada na olimpijsko vas leta 72, kjer je umrlo 11 izraelskih športnikov. Spomnimo se o grabitve italijanske križarke leta 85 Akine Lauro. Spomnimo se napad na sedež OPEK-a na Dunaju strani prav tako palestinskih teroristov. Torej veže jih veliki teroristični napadi, ne smemo pozabiti tudi lahko mesečnih ugrabitev avionov v 70-ih in v začetku 80-ih letih strani palestincev in ostalih bombnih napadov, ki so jih počeli tudi na evropskih tleh. Rdeča nit je bila, da je Josip Broz Tito izredno simpatiziral z vsemi osvobodilnimi gibanji palestincev, ker je to bil del politike tudi gibanja neuvrščenih, torej druženje lahko rekel z vojaškimi huntami, pedofili, ludožerci, razne nekaterih svetlih izjem iz tega kluba, smo imeli totalitarce vseh vrst in tudi veliko simpatiziranje in podpora terorizmu, mednarodnemu terorizmu. Mogoče se nekateri spomnijo, celo največji terorist, ki ga do sedaj pomni slovenska ali pa mednarodna javnost, to je terorist Carlos z imenom Šakal, je po nekaterih terorističnih napadih našel zavetje tudi v Jugoslaviji, tako kot teroristi iz te križarke Akine Lauro iz leta 85, torej rdeča nit je bila vedno, da je asistirala jugoslovanski režim pod Titom, pa še po Titovi smrti pomagal terorizmu, predvsem palestinskemu terorizmu v Evropi in po svetu. In z tega, lahko bi rekel, ta tranzicija tudi v zunanjem politiki, strani tranzicijske, lahko bi rekel, levega krila ali pa zelo trdega krila tranzicijske levice, je podobna. Je podobna in relativiziranje takšnih hudih terorističnih zločinov, kot se je zgodil 7. oktobra zjutraj, glejte, to je v bistvu nasprotje tudi s kazenskim zakonikom Republike Slovenije, ki celo sankcionira tudi relativiziranje takšnih zločinov in seveda povzdigovanje Hamasa kot neke kvazi civilne organizacije, ki se bori za pravice palestincev. Jaz mislim, da je terorizem kot neki boj za neke politične cilje, jaz mislim, da je zavržno dejanje. Vsaki terorizem, tudi tisti najbolj mil, kot ta, ki ga je prikazali, ki so ga prikazal Hamas. In tudi pomoč danes, veste, palestincem kot takšen, gledajte, jaz mislim, da si tudi ljudje v tem protiudaru Izraela zaslužijo našo pozornost, tudi Izrael pozivamo, da naj ravna v načelo s humanitarnim pravom, ampak tukaj gre za specialno operacijo, ki bo sledila seveda sedaj Izraela za to, da del skupine ali pa organizacije Hamas, tega teroristične celice, poskuša neutralizirati. Glejte, na RTV-ju pač večinoma poslušamo nekakšne populistične zgodbe o tem, kako je Izrael pravzaprav sploh začel to državo, kje jo je zgradil, da širi nelegalno, to nam pripovedujejo. Ljudje pač so na to občutljivi. Ne? Sploh pa, če vidijo napade na civiliste, prikazujejo se nekateri ene in isti prizori. Ne? Zdaj, tukaj zelo zanimivo je, da ta tranzicijska levica se napaja
iz zmagovalcev druge svetovne vojne. Ne? Zdaj, jaz mislim, da je judovsko vprašanje med drugo svetovno vojno in zločini, ki jih je naredila takratna nacionalsocialistični sistem, kjer je holokausto končalo nekje kot žrtev 6 milijonov judov, mislim, da je to eno najbolj zavrženih dejanj, ki se je zgodilo v naši moderni dobi. Tudi tukaj je bil civilizacijski somrak, kot jaz temu pravim, drugega besede za to ne najdem. Ampak zanimivo je, da tudi imamo vejo, da je sam Izrael nastal ravno zaradi slabe vesti številnih evropskih držav. Zdaj, če bi zgodovinsko pogledali, prvič obstoj judov 3000 let z zapiski dokazano na tem območju. Potem že uničevanje ali pa likvidacije, grozovite likvidacije judov, recimo strani pod rimsko državo, vzhodno rimsko državo, že po torej, to območje je spadalo pod Bizanc, recimo v 6. stoletju ogromni poboj umori judov, pa kasneje Otomansko cesarstvo, potem, odkar je Bizanc propadal približno v začetku 15. stoletja in kasneje, in če sedaj pogledamo med prvo in drugo svetovno vojno situacijo tudi na tem področju, Društvo narodov takrat, kjer postane projektorat to zemlje Angležov in potem seveda slaba vez, veste, projektorat je imel tudi, konflikti so bili že med prvo in drugo svetovno na tem področju in torej neki že oboroženi spopadi med Arabci in takrat živečimi Judi, ampak zanimivo je, da so takrat sprejeli nek ukrep, da se lahko na leto maksimalno, tudi v najhujših razmerah, emigrira na to področje 75 tisoč ljudi. In zaradi tega strojega, lahko bi rekel, nadzorovanja teh legalnih migracij judov, ki so bežali kasneje pod nacionalsocializmo iz Evrope, mojte vedeti, da tudi določene veličino evropskih držav z Švico, z vsemi temi, judov niso sprejemali in judi so umirali pred našimi očmi v vseh koncentracijskih taboriščih in ostalih strahotah, ki jih je počel nacionalsocializem. Izraz slabe vesti, ne samo Evrope, celega sveta, je torej generalna skupščina novembra 1947 sprejela tako zvani razdelitveni načrt, o katerem sem danes govoril in tu, gledajte, 6 milijonov ljudi je umrlo, pa še pred tem, če zgodovinsko gledamo, zaradi tega, da so prišli do tega ozemlja. Jaz upam, da je to zadost velika žrtev, da se vsak narod, ki ga poznamo, spoštujemo kot demokrati vsakega, da se tega zavejo. In ravno tranzicijska levica kot taka se tega zdaj ne zaveda. Vedno govori o tem. Tudi mojte vejati, kaj se judovskega vprašanja tiče, tudi po drugi svetovni vojni v Jugoslaviji. Ne? Mojmo vejati, najbolj znana sinagoga, recimo nam bližja v Murski Soboci, so komunisti podrli. Tiste jude, ki ni nacionalsocializem nekako spravo z tega sveta, ne? Še veliko jih je končalo tudi po vojnih pobojih. Veliko jih je bilo oropanega, njihovo premoženje strani komunistične diktature v Sloveniji in Jugoslaviji. Tako da, če je bil nacionalsocializem in jugoslovanski Tito komunistični sistem enak, je bilo tudi delno vprašanje na tem stvari. In tako je Tito peljal tudi zunanjo politiko. Na začetku je Jugoslavija bila ob same ustanoviti države Izrael lahko rekel neka zaveznika. Preveč je bilo pereče vprašanje, ko so se odprla koncentracijska taborišča po drugi svetovni vojni, zato so nekako ta razdelitvene črte dobil veliko podporo, ampak kasneje pa seveda Tito deluje popolnoma na drugi strani. Skupaj, lahko bi rekel, simpatizira s temi teroristi in revolucionarji na svetovnem nivoju in tudi Jugoslavija je počela, se šla državni terorizem, poboje političnih nasprotnikov v tujini, nastavitve bomb v Avstriji, v Italiji, v Nemčiji, v Ameriki in tako naprej. Tako da tu so si ti bratje, ki so poznali ta v terorizmu, bili nekako enake. In tudi pranje možgano na fakultetah, pogledajte, ja, podpisnik, filozofska fakulteta in tako naprej. To je pa še... In zdaj prijemo, da je evropski vrednot na konca. Zdaj pogledajmo ključno zadevo. Poslanci smo, jaz sem dobil to v ponedeljek zjutraj pred sejo na mizo, dopis iranske ambasade v Sloveniji, v angleščini. Ja. Stališča iranske ambasade, nevladne organizacije in stranke Levica, glede izraelskega vprašanja, glede relativiziranja takega terorizma, glede so popolnoma identična. Zdaj je naslednje vprašanje, ki je... Kakšen je vrednostni sistem teh nevladnih organizacij in stranka Levica? Ali je to tisti, o katerem govorim, je to mogoče Lizbonska pogodba ali pa ostale evropske pogodbe, kjer je v
torej preambulah vedno napisano, z česa izhajamo, z katerega vrednostnega sistema, kako smo nastali in kako potem seveda izvajamo politike in kakšen je bil proces, lahko bi rekel, konstitutiranja in delovanja Evropske unije v vseh zastojih in tudi napredkih. Tako da ti ljudje, gledajte, so zgubljeni v prostoru in času. To je moj edini odgovor in upam, da bo Robert Golob vse na zunanjem političnem področju. Trdno upam in verjamem, da bo peljal politiko, ki jo je peljala, torej, ki so peljale vse vlade do zdaj. Trdno bo stal za vrednotami Evropske unije, trdno bo stal na stališču, da je mednarodni terorizem, ki ga počnejo palestinske in ostale revolucionarne organizacije, nesprejemljiv in da vsak dosežek tudi mednarodne terorizma ne more imeti lahko veko političnega zaključka, torej dosežek ali je to zemljski ali kakršne druge, je to nesprejemljivo. Tudi Allahu Akbar smo slišali včeraj na protestu, kjer so protestirali za pravice palestincev, drugod po svetu jih zaprejo, ne, so prepovedani ti protesti. Kakšni pa so odnosi Slovenije in Izraela? Ja, zelo zanimivo. Glejte, Izrael je bila, jaz se spomnim kot mlad vojak, kot nekaj let tudi pripadnik slovenske vojske poklicne, Izrael je izredno pomagal Sloveniji ravno v času, ko je veljal embargo na uvoz orožja. Tu je bilo vzorno sodelovanje. Ne nazadnje, tudi pri zadnjih poplavah, Izrael je bila edina država izven Evropske unije, ki nam je nekako najbolj pomagala pri zadnjih poplavah. Zdaj, ne nazadnje, gledajte, Izrael ne gre samo za dolgo tradicijo, ne nazadnje je to visoko razvita država, 50 tisoč dolarjev približno BDP-a na prebivalca, imajo parlamentarno demokracijo, kjer 120 sedežev parlamentov, proporcionalni volilni sistem, relativno njihova, tudi njihova demokracija je relativno deluje, nekako dolžina vlade je nekje 22 mesecev, tako da Izrael je velik partner, je visokotehnološka država in seveda iz njih se lahko učimo na različnih področjih in Slovenija je imela odlične stike tudi na vojaški območji. Izraelski nekdani pripadniki in častniki sedaj v pokoju so tudi izobraževali slovenske tankiste in tako naprej, ki tukaj imajo žal velike krvave izkušnje in jaz si upam še nadaljno, da bomo imeli z Izraelom odlične odnose. Je pomemben partner, seveda pa tudi sedaj apeliram, da Izrael te ukrepe, ki bo jih peljal proti, predvsem proti Hamasu, ne proti palestinskemu ljudstvu, to verjamem v nek kompromis, da bo peljal v smislu res zmanjševanja tistih civilistov, zmanjšanje žrtev na civilnih objektih in civilnih, da bojo tarča predvsem Hamasove podzemni rovi in pa dela neka vojaška infrastruktura, ki je bila osnova za vse te napade v vseh teh letih. Hvala za ta pojasnila. Najlepša hvala tudi vam in za povabilo v studijo. Gledali ste oddajo Tema dneva. Ostanite z nami še naprej in lep pozdrav.